Učenci, pozdravljeni v zadnji uri geografije nadaljavo v 8. razredu. Ja, prav ste slišali, to je naša zadnja ura geografije na takšen način, kajti z današnjo uro bomo prišli čez vso snov 8. razreda. V prejšnji uri smo se lotili spoznavanja življenja na severnem in južnem polu, na Arktiki in na Antarktiki. Prejšnjo uro smo zaključili z življenjem na Arktiki in danes nam je samo še ostalo, da nekaj povemo še o življenju na Antarktiki. Vse vemo, kaj potrebujemo, odprt zvezek za geografijo in pa učbenik, kar odprite si ga na strani 106, tam bomo danes začeli. No, in prvo ključno vprašanje, ki si ga bomo postavili, je: čigava je sploh Antarktika? Namreč, vse povsod po svetu, kamorkoli so prišli raziskovalci, ko so odkrili nove celine, to vemo že iz geografije pa iz zgodovine, so si jih olastili. So rekli, to smo mi odkrili, to je zdaj vnaprej naše, pa nič nas ne briga, kdo tam živi. In lahko bi si mislili, da se je enako zgodilo tudi z Antarktiko. No, pa poglejmo, če je temu res tako. Moder kvadratek ob vprašanju nas pelje v učbenik na stran 106. Zdaj, če na hitrico pogledate na strani 106, imate dve fotografiji, ki vam dajeta slutiti, da najbrž nekdo živi na Antarktiki, in pa en zemljevid. No, pa najprej poglejmo tale zemljevid. Preden torej ne narediti običajne napake, ne kar začeti gledati zemljevid, najprej vedno preberi, kaj ti zemljevid sploh predstavlja. Torej, preberi, kaj ti zemljevid predstavlja, potem se zazri v zemljevid, sam razmisli, kaj ti prikazuje, ne čaka, da ti bom jaz vse povedal, ker potem uporabljam jaz svoje možgane, ne pa ti svoje. Ja? No, minutka pa nadaljuj z ogledom tega posnetka. Torej, če ste upoštevali moj nasvet, potem vam je zdaj že jasno. To, kar vidimo na zemljevidu, to ni dejansko lastništvo Antarktike, ampak so to šele ozemeljske zahteve različnih držav na ozemlju Antarktike. Kaj to pomeni? Uradno Antarktika ni od nikogar, od nobene države. Ampak to, kar nam pa zemljevid prikazuje, to so pa ozemeljske zahteve. To pomeni, to so želje, pričakovanja določenih držav, da če bi prišlo do nekega dogovora, kako naj se Antarktika razdeli, kater del Antarktike bi one zahtevale zase. No in tudi, če ste pozorni, vidite, da se recimo za nekatera območja se kar tri države med sabo tepejo, pravijo, da bi to moralo biti njihovo. To pomeni, vidite, da če bo že kdaj prišlo do dogovora, bo daleč od tega, da bi bil tak odgovor enostaven. No, seveda se nam postavlja vprašanje, zakaj pa si države želijo lastiti Antarktiko, če, takole na prvi pogled, ni na Antarktiki nič kaj pametnega za počet, kaj šle, da bi se kakšen denar iz Antarktike lahko vam potegnil, kajti bodimo iskreni, denar je tisto, kar voditelje držav ali pa posameznike vodi k temu, da bi nekaj radi imeli. Ne? V takem svetu pa živimo. Glejte, zaenkrat se še zdi nemogoče, da bi na Antarktiki lahko pridobivali kakšen prav veliko denarja. Bomo majhen kasneje videli, kaj se dejansko trenutno na Antarktiki lahko počne. Vendar pa je pomembnejše vprašanje, kaj se skriva pod debelim ledenim pokrovom Antarktike. Številni razmišljajo že naprej, kaj se bo zgodilo, če se bo v sta let na Antarktiki stopil. Pod površjem se zelo verjetno, to poznamo iz geografije vsega ostalega sveta, se zelo verjetno skrivajo bogata rudna bogatstva. In
pohlep, želja po tem rudnem bogatstvu, ki bi, seveda, to že vemo dobro, na številnih primerih smo pri geografiji videli, to bi prinesel lahko veliko bogatstva. Torej, želja po tem morebitnem rudnem bogatstvu pod površjem Antarktike je tista, zaradi katere si številne države želijo ozemeljsko razdeliti Antarktiko in potem bi čakale na neke ugodne okoliščine, ko bi lahko začele to rudno bogastvo tudi izkoriščati. No, v tem odgovoru sem vam tudi že namignil en del odgovora na naslednje vprašanje. In to je, ali jo danes že gospodarsko izkoriščajo. To pomeni, ali so že danes kakšni rudniki morda na Antarktiki, a že danes izkoriščeno njeno naravno bogastvo. K sreči je odgovor ne. Kaj to pomeni? Antarktika je v celoti zaščitena. To pomeni, da kakršnakoli dejavnosti na Antarktiki mora biti strogo omejene in vam bom čez minutko dve povedal, kaj se dejansko edino sme na Antarktiki početi. Antarktika je s tem postala največje zaščiteno območje na svetu. Pomislite, celina, ki je večja kot Evropa, je v celoti zaščitena. No, kaj pa je v tej zaščiti potem sploh dovoljeno? Samo dve dejavnosti sta dovoljeni. Eno dejavnost vidite na fotografiji 106 zgoraj. No, pa si oglejte fotografijo in še bolj pomembno preberite, kaj vam sploh fotografija prikazuje. Torej, katera dejavnost je dovoljena? Raziskovalna dejavnost. Najmočnejše države na svetu so na Antarktiki postavile razne opazovalnice, znanstvene opazovalnice in vidite, v kakšnih pogojih ti znanstveniki, opazovalci, raziskovalci živijo, bivajo in glejte, koliko je teh raziskovalcev. Takrat, ko so najbolj ugodne razmere, to je takrat, ko je na severni polobli zima, takrat na južni polobli poletje, takrat temperature v določenih predelih Antarktike prilezajo tja do 0 stopinj Celzija, običajno so sicer tudi do 90 stopinj pod ničlo. Takrat torej, ko so razmere vendarle nekoliko manj skrajne, takrat je na Antarktiki največ raziskovalcev, ampak ta številka se vrti okoli nekaj tisoč, ja morda do 5 tisoč raziskovalcev po različnih raziskovalnih postajah, po vsej celini, ki je večja kot Evropa. Torej vidite, da dejansko zelo, zelo malo število ljudi, niti ne moremo reči, da tam živijo, kajti oni upravljajo tam svojo službo, oni niso tam stalno naseljeni, začasno, za nekaj časa pridejo tja raziskovati in potem se, ko se razmere spremenijo, poslabšajo, se spet vrnejo nazaj ali pa jih neka druga ekipa raziskovalcev zamenja zaradi tega, da no, v teh časih se je morda lažje predstavljati, v kakšnih pogojih bivajo, kajti tudi mi moramo biti v samo izolaciji, načeloma se ne bi smeli družiti z drugimi, nobenih zabavnih dogodkov, nič takega ni na voljo v trenutnih razmerah pri njih, no, nekaj podobnega, samo še mnogo, mnogo manj vsega in mnogo, mnogo bolj mrzlo je dol na Antarktiki. To pomeni, res mora biti znanstvenik posebnega karakterja, značaja, da ti delo raziskovanje v takšnem okolju ustreza. Torej, ena dejavnost, ki je dovoljena in
Še ta v zelo omejenem obsegu, to je znanstveno raziskovanje. Je pa še ena druga dejavnost, ki je tudi dovoljena, in to je pa turizem. In sicer turizem pod zelo, torej posebnimi, tudi prav tako omejenimi, prilagojenimi pogoji. V glavnem, zdaj lahko si predstavljate, da na Antarktiki ni nekih, torej ni neke, temu se reče, infrastrukture, namenjene turistom. Tudi ker je zaščiteno območje, mora biti, vtis oziroma posledice turističnega obiska Antarktike mora biti čim manjše, če se le da, nikakršne. Kaj torej, kako torej izgleda turističen obisk Antarktike? V glavnem se odprave proti Antarktiki grejo z ladjo tam, kjer je to najbližje. In če boste pogledali zemljevid sveta, no, kar odprite si ga in razmislite, s katere celine bi bilo po najkrajši poti priti najlažje do Antarktike. No, minutka, dve, potem pa nadaljujemo z ogledom tega posnetka. Za katero celino oziroma za katero državo ste se odločili, katera je Antarktiki najbližja? To je Južna Amerika in še posebej iz Argentine, še posebej v Argentini so se specializirali za to, da greste lahko kot turist na obisk Antarktike. Kaj torej takšno turistično potovanje vključuje? Najprej 2 dni plovbe iz Argentine, iz pristanišča v Argentini proti Antarktiki. Potem nekaj dni bivanja na ladji ob obalah Antarktike, ko te vsak dan spustijo za nekaj ur na Antarktiko, da tam opravljaš razne pohode, si ogleduješ zanimivosti, seveda tu so samo naravne zanimivosti, in potem spet neka 2 dni plovbe nazaj. Lahko si predstavljate, da moraš biti posebne vrste turist, ker te to zanima, da moraš tudi biti zelo dobro navajen na zelo, zelo nizke temperature. Pa še nekaj, ne moreš biti glih reven turist. Poleg tega, da moraš zbrati dovolj denarja, da do Argentine sploh prideš, je treba za en takšen turističen obisk Antarktike odšteti tam nekje med 5 in 6 tisoč evri, odvisno od tega, kaj vse si zaželite. To pomeni, cena je takšna, da če ne drugega, je cena takšna, da številne ljudi odvrne od turističnega obiska Antarktike. Za ta denar se da marsikaj drugega po svetu videti in doživeti. No, in še enkrat poudarjam, ta turističen obisk je po eni strani že zaradi cene zelo omejen, po drugi strani pa ga sme biti ravno toliko, da zaradi zaščite Antarktike, da pustijo turisti čim manjši vtis, torej čim manj posledic na Antarktiki. Kaj pa ostalo življenje? Je na njej kakršnokoli življenje? Rekli smo, okej, so znanstveniki raziskovalci, ampak ti tam stalno ne bivajo. Ti so tam samo začasno, turisti tudi pridejo samo za nekaj dni. Kaj pa kakšno drugo življenje? Štartimo ven iz podnebja. Kakšno je podnebje na Antarktiki? Logično, polarno. Ali v polarnem podnebju rastejo kakršnekoli rastline? Ne, v polarnem podnebju ni rastlinstva. In potem bi morda lahko kdo tudi sklepal tako. Če ni rastlinstva, potem ni tudi živalstva. Ampak tu bi se zelo, zelo zmotili. Poglejte namreč moder kvadratek pri vprašanju nas spet pelje k učbeniku,
na stran 107. No in na strani 107 imamo spet en zemljevid in pa eno fotografijo. No in najprej lahko pogledate fotografijo, a vam prikazuje kaj življenja. Potem pa pogledajte še zemljevid. Kaj vam zemljevid prikazuje? A je na Antarktiki kakšno življenje? In če je, si spišite, katere živalske vrste se torej nahajajo. No, kar minutka za ogled zemljevida in za izpis odgovora. Mislim, da ste odkrili, da je kar nekaj življenja, predvsem v vodah okoli Antarktike, pa tudi na kopnem. Torej, pingvini so ena taka tipična živalska vrsta, ki je značilna za Antarktiko, še zdaleč pa niso edini. Bi pa rekel, da vam je ena vrsta življenja izpadla in sicer temu se reče kril. Kril. No, pozorno poglejte na zemljevidu, kako imate označen kril in kje se ta kril nahaja. Kril, vidite, se nahaja v morjih in presenetljivo ribe, sploh pa kiti so tudi narisani na območju krila. Kaj je torej kril? Kril so zelo majhni, drobni, temu se reče planktonski rakci. In ti rakci so osnovna hrana za v prehranjevalni verigi. To pomeni, kiti v glavnem živijo, se prehranjujemo s tem krilom, majhne ribice se prehranjujejo s krilom in potem seveda večje ribe jejo manjše ribe in tako naprej. Torej, kril je dejansko začetni člen v verigi, v prehranjevalni verigi in če bi se zgodilo, da bi krila zmanjkalo, potem bi se sesula tudi vsa ostala prehranjevalna veriga, kar pomeni, da tudi ostalega življenja tam ne bi bilo. Tako, toliko o življenju na Antarktiki. Smo bili kratki in jedrnati. Za zaključek vam pa ponujam še eno stvar. Namreč, 5-6 tisoč evrov zbrati za turističen obisk Antarktike je nekaj, kar bo redko kdo od nas se za to odločil oziroma imel priložnost to doživeti. Obstajajo pa tudi nekoliko cenejši obiski Antarktike, če bi se temu lahko tako rekel. In sicer to pa je let z letalom čez del Antarktike. No, in kako izgleda en let z letalom čez Antarktiko, pa vam ponujam v naslednjih fotoposnetkih. Takole, jaz se bom zmanjšal. Takole je, ko se približujemo Antarktiki. Takole v vodi zagledamo prve ledene ploskve. No, morate si predstavljati, da je to fotografirano iz velike višine, to pomeni, da so te ledene ploskve dejansko ogromne, niso to eni koščki ledu. Koščki ledu so te pikice tlele, ki jih vidite noter v morju. No, spomnimo se, Antarktika je celina, to pomeni, na tej celini so tudi neka gorovja ali pa saj hribovja bi jih lahko poimenovali. No in tu se lepo vidi, kako je to kopno, potem tule gor na debelo prekrito z ledom. No, še se približujemo celini, vidimo, da so te ledene ploskve vedno večje in da je tudi vedno več teh manjših kosov, majhnih ledenih ploskev. Ta ledeni oklep okoli Antarktike postaja vedno bolj sklenjen. No in tu smo pa v bistvu že
tik pred celino. Lejte, to so neke res ogromne ploskve, ki potem tule postajajo del celine, torej so primrznjene na celino, bi se lahko temu rekel. Zdaj pa letimo z letalom že na celino. Iz nje štrlijo razni vrhovi, nekateri so vidni, njihova pobočja, drugi so pa v celoti prekriti z ledom. No, še en dokaz, da so res gore. Skoraj kot bi gledali neko ledeno puščavo, neke ledene sipine in Antarktiki. Za Antarktiko se tudi včasih uporablja takšen izraz ledena puščava. Tako, dragi moji, zdaj pa dobro zajemite zrak in lahko zatulite, kajti to je to za letos. S tem smo povedali vse, kar je bilo treba za letos povedati pri geografiji. Ne pozabite, pri geografiji smo ekopraktični, torej smo ekološki, smo praktični in zaradi tega bomo v 9. razredu nadaljevali z zapisom geografije v ta zvezek. Ne tega pozabiti, ne zvezka stran vreči, še nikoli ne veš, kdaj ti bo prav prišel, ampak ti povem, da ti bo še velikokrat prav prišel. Tako da, to je to. Se vidimo, upam, da čim prej. Srečno!